Servus, Marian. Servus. Jaz mu tebe ne i acelat. Jaz sem danes šestih ustav, sem pa celovc, pelu se s avtijam. Jaz pa ne v celovc. Pole sem dohtarjo bil, sem v tasuhojo imel. Ja. Pole sem doma šel, sem pa pa pekarija vpaj prešel. Si mi pelu se čepa, v rovlah bojo v celovc. Na, v celovce. A zdaj v no, pole sem pa žinu, no bom ha noti šel, bom pa poledu, a te majo, no. Ja, ja. Da sem pa noti šel. Sem pa pet žembe upu, ja. Pa han na košpica, pa ja. Han pu ilo rha. Po vaš po celovce. Po nas dost. Jo, za dons mam, pa Marjan, tudi ti daš mi, he, ne, ti daš mi tudi štir žembe. Zdaj pa, Marona, ne bo se... Za jutre. Ja, jutre spet, nov den. Ja, za jutre pa han na... Jutre se spet od celovce, spet pa še tam po žembe. Han na košpica daš mi. Aj, da žemleš. Tudi ne boš predal mene danes. Mene je že fajn, če te pomeram pride. Jaz sem pa pekarija bil danes, Marjan, ali pa ti račaš. Je to fajn, fajn. Sem noti šel, je pa ta ledova me. Že fali, fali sem ta šel. Je jaz šel sem pa stav, Marona, pet žembe, pa mi mir sem prv semel pite. Ja, a sem malo na nemši? Ja. A sem malo na nemši? Ole, sem pa šel, sem pa zog. Auf Wiederschauen. Ja, aber wo reva? Reva. Adio, das wieder nicht. A Tasche, brauchst a Tasche? Sog, na, na, wom ta, nesu. Oh, wo auch nesu. Ja, das schon. Ja. So, ein Flettnerbauer. Ja, ja, ja. Ein Flettnerbauer. Ja, ja. Rissen. Ja, rissen. Das schon macht schon. Ja, ja, jutre, wom, spät schon, ja. Ja, na Flettner, jetzt schon. Wom, an dir, Brusch, Ratschu. Und meine? Ja, reva. Ja, meine Pusna, hey, Maria, reva. An lieb Urs od ja, Marijana. Jaz se ne znam cel svijet, Rudi, jaz se sam Braule pa Roš poznam, he. Ja. He, če je fletna bova, pa pa jutro ja, še pa treš. Ja, fletna bova. Pa pušec pa neš, pa pušec. A sam Njemšo je Manova. Ja, če dija. Njemšo. Ja, če dija, Marona, če je pušec pa neš, ona ja. Bo vse zastopila. Marijan. Ja. Polej, jaz ne pa kva vohen. Aj, kva vohen. Tem pa ja. Petek bom pištelu, halo? Ja, aj, Petek. Petr je že pa pozdne. Petr boš prinesel ane ajce, pa dva pincne. Ba farbane ajce. Deset. Deset. Deset, ka? Prosim, pite. Marjan. Ah, okej, pa za. No, šte boš pa comre tu. Ja, žita, vse, smo že fertik. A koš pa štir žemle. Ja.